Lepo pozdravljene, drage gledalke in gledalci, vroče teme na portalu domovina.je. Začela se politična jesen, nekateri pravijo, da bo pestra. Kako bomo danes vprašali kar dva prvaka strank? Lep pozdrav predsedniku Nove Slovenije, magistru Mateju Toninu in lep pozdrav predsedniku Slovenske ljudske stranke, gospodu Marku Balažicu. Pozdravljena. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Gospoda, za vama je klauzura strank, pa mogoče najprej za vas, gospod Matej Tonin. Je bila klauzura potrebna zaradi notranje konsolidacije ali gre za reden proces? Gre za reden proces. Nova Slovenija se dvakrat na leto dobi na klauzurah. Eno je takoj po poletnih počitnicah in drugo je takoj po novem letu, da načrtujemo naše delo za naslednjih pol leta, tudi pretresamo in analiziramo preteklo leto ali pa preteklih pol leta. Tako da to gre za čisto redno našo dejavnost in ni bilo nobenih posebnih stvari, nobenih izrednih razmer. Je pa res, da je Nova Slovenija demokratična stranka in da so naše razprave zelo žive, odprte in tako je tudi prav. Gospod Marko Balažic, nekako nismo vajeni klauzur pri Slovenski ljudski stranki. Kaj to pomeni? Utrjevanje lastnih vrst mora biti tudi preštevanje? Novi obrazi, novi politični prijemi. Jaz sem zelo velik pristaš demokracije in mislim, da se moramo pogovarjati. In zdaj v zadnjem času je bilo v Sloveniji kar nekaj političnih izzivov. Poplave so bistveno spremenile politično krajino, to ste opazili tudi sami, na vse zadnje ste na domovini nekoč najbolje ocenjenega politika potisnili na zadnje mesto in to je pač zelo velik signal, da se je treba prilagoditi. In tudi politični fokus Slovenske ljudske stranke se je usmeril v ljudi in v ključno vprašanje, kako bomo ljudem pomagali. In seveda se je tukaj treba pogovoriti, izmenjati informacije in postaviti operativo, da bo to prišlo do ljudi, kar se da najbolj učinkovito. Predvsej bi naj pri sanaciji Sloveniji pomagala tudi Evropska unija, zato se bomo ustavili pri evropskih volitvah, ki so pred nami. Oboji ste jih postavili na visoko agendo, na zadnji klauzuri. Mogoče gospod Matej Tonin, s kom in na kakšen način na prihodnje evropske volitve, da ima vaša nekdanja predsednica, sedanja evropska poslanka Ljudmila Novak je že dejala, da ne bo kandidirala, okolikor bo na nje kandidiral tudi tisti, ki ga vabite, torej Anže Logar. Evropske volitve so specifične. Nova Slovenija se je vedno na njih odrezala dobro. Ne omenim, da leta 2004 je naprimer zmagala s 23% in na vseh naslednjih volitvah smo mi dobili dvomestno številko in vse enega evropskega poslanca. Tako da ta moja pobuda ni toliko namenjena Novi Sloveniji. Mi lahko gremo na te evropske volitve tudi sami, ampak je predvsem namenjena prenovi slovenske desne sredine. Zato, da resnično naredimo nek nov političen produkt, če se nekoliko vam bolj marketinškem jeziku izrazim, in da enostavno morda nekoliko mlajša generacija desnosredinskih politikov pokaže, da poleg trenutnih dveh največjih strank v Sloveniji, Golobove in Janševe, obstaja tukaj tudi neka tretja politična identiteta, ki lahko predstavlja kredibilno alternativo predvsem za naslednje državnozborske volitve leta 2026. Gospod Balažic, vaš sedanji evropski poslanec Franc Bogovič je bil izvoljen na listi Slovenske demokratske stranke. Boste na prihodnje volitve šli z njimi ali z Novo Slovenijo ali sami? Predtem tudi na listi Nove Slovenije, tako da zdaj že drugi zapored. Glejte, jaz nobenih vrat ne zapiram. Pri nas so vse opcije na mizi, tudi spomnite se mojega javnega poziva in v to sem tudi danes globoko prepričan. Najboljši rezultat bi vsaj z vidika EPP-ja oziroma Evropske ljudske stranke dosegli, če bi vse tri stranke našle nek način sodelovanja. In mislim, da bi bilo to dobro tu za Slovenijo, dobro za pomiritev strasti. Jaz nisem najbolj navdušen, da določene probleme rešujemo javno oziroma da umazano perilo peremo v javnosti. Vendarle imamo dovolj priložnosti, da se usedemo in pogovorimo. In ravno tako je s pripravami na evropske volitve, kot sem že prej dejal, prioriteta, fokus je spremenil, zdaj so na prvo mesto ljudje. Kar se po Evropi tiče, gledajte, 10 mesecev je do takrat. Primerjajte to z poplavami zdaj, vidite, kako so spremenile v mesecu in pol politično krajino. V 10 mesecih verjemite, da se bo v Sloveniji spremenilo še marsikaj in tudi drugo leto, ko bo ta pomoč začela prihajati do ljudi, upam, da čim prej, boste videli, da bo kar nekaj zapleto in kar nekaj ljudi, ki bodo zelo razočarani in to bo vplivalo na stvari, kako se bodo dogajale. SLS je na repo včasih da večkrat, pa ne kaže o možnosti za vstop v državni zbor. Kako prebiti to mejo? Kakšna bo strategija v prihodnje? Drži, ampak zato smo naredili v stranki spremembo, zato sem na vse zadnje na vrhu stranke pristal tudi jaz in delamo najprej na sebi,
do parlamentarnih volitev so 3 leta. Zdaj delamo procese, ki se jih prej nismo lotili, to se pravi okrepitev notranje strukture, okrepitev baze podatkov, tudi programske konference in vidi se, kje imamo največjo kredibilnost. Največja kredibilnost je na področju hrane, tukaj vse ostale stranke v Sloveniji sledijo nam, se vidi, se odzivajo na nas. Druga stvar, ki jo pa zdaj izredno pogrešamo v tem dogajanju političnem, je pa seveda vprašanje gospodarstva. Uprostite, mi se delamo norca. Pri nas se ob krizi vklopi v glavi nek moment, solidarnost je sicer lepa, vendar imaš zadaj cel kup ljudi, ki želijo to izkoristiti za svojo korist. In pobrače tisto, kar je zasebnega, tisto, kar ljudje ustvarja. In točno to se nas zdaj dogaja. In noben ne gre javno proti temu razen nas. Zato mislim, da bi morali večjo pobudo, da tudi zasebni gospodarski pobudi ustvarjanju, sploh z obzirom na to, kar se nam dogaja na svetovnih trgih, kar se nam dogaja zdaj v Nemčiji. O tem bi lahko več prispevala tudi v državnem zboru Nova Slovenija, ki ste nekako lahko glas kot opozicija, pa vseeno, gospod Matej Tonin, Nova Slovenija ostaja na repu oziroma tam ne prebije tistih 10%. Kaj delate na robe, kaj delate, bi morali delati drugače, da bi prebili naprej? Nedavno sem govoril z izkušenim politikom, ki je v Sloveniji praktično imel izjemno politično kariero z nekdanjim predsednikom Pahorjem, kjer so se socialni demokrati, takrat še Združena lista socialnih demokratov, znašali v zelo podobni poziciji kot zdaj Nova Slovenija. Ne? Oni so bili takrat v razmerju z LDS-om, oni so bili velika stranka, SD je mehna stranka, ne? In svobodva pač premlevala, kako je včasih to lahko frustrirajoče, ko veš, da imaš dobre kadre, kadre, ki so se že izkazali, ki imajo neko kilometrino, ki imajo politične izkušnje. Te nazadnje si programsko močen, ti to priznava tudi celotna, bom rekel, politična okolica, ni pa tistega rezultata. Ne? In na svet predsednika Pahorja je bil, da je treba biti potrpežljiv v politiki, da je treba ustrajati in delati na dolgi rok. Včasih se stvari pač na kratki rok ne spremenijo in da je treba v dolgem roku iskati tisto okno priložnosti, ki se ponudi. Za socialne demokrate je bil to seveda takratni razpad in propad LDS-a. Videli bomo, kaj bo ta okno priložnosti za Novo Slovenijo, ampak jaz sem relativno miren, zadovoljen, ker vem, da smo v vseh teh letih zgradili izjemno ekipo, od poslanske skupine do glavnega tajništva, ki deluje kot naoljen mehanizem in jaz sem prepričan, da bo tudi priložnost za nas prišla. Gospod Tonin, se vam ne zdi, da vam podporo načina tudi spor z SDS, da nimo glede parlamentarnih odborov in komisij, kar še ni urejeno, in pa tudi drugih razhajanj, ki jih imate z največjo opozicijsko stranko, strani teh njihovih politikov ste deležni tudi ostrih kritik, češ, da ste se prodali Robertu Golobu za nekaj funkcij v državnih podjetjih. Naj je to res ali ne, dejstvo pa je, da to vpliva na javno mnenjsko podporo vaše stranke. No, naša javno mnenjska podpora je približno taka, kot je bila pred enim letom, tako da bi rekel, vse te stvari nas niso ne zlomile in ne okrepile. Smo na istem, kar je tudi morda govoril prid tega, da ima Nova Slovenija vendar le neko svojo bazo, ki je odporna na vse zunanje pritiske. Je pa zelo zanimivo v tem političnem svetu, ne, kadar Nova Slovenija sodeluje morda z vlado, je to izdaja ali pa kolaboracija, kadar pa sodeluje največja opozicijska stranka, je pa to narodna enotnost. Tukaj pač so uporabljena dvojna merila ali bom rekel drugače. Ne. Kadar nek član Nove Slovenije ostane na poziciji v neki gospodarski družbi, je to znak, da smo se prodali. Ko ostane član, recimo, največje opozicijske stranke kot direktor pošte, dolgo časa direktor pošte, ko je bila ta stranka globoko v opoziciji, je to neka normalna stvar. Mi se s temi stvarmi ne obremenjujemo, pač teh dvojnih standardov moraš biti navajen, tako kot na, bi rekel, nogometnih ali pa košarkarskih tekmah, sodniki morda nekoliko bolj piskajo v korist velikih zvezd in pač, ko si na takšni poziciji, kot je Nova Slovenija, se moraš za svoj prostor boriti in to počnemo. Pa vseeno, ali ne mislite, da bi vam pomiritev odnosov z SDS koristila? Če ste zelo natančni, ne, vse mi teh konfliktov ne odpiramo. Mi napišemo vsak dan na Twitterju množico nekih stvari, kakšni smo in kakšni nismo. Poglejte moj Twitter, kdaj sem napisal karkoli neprimernega o
naših partnerjih v opoziciji. Nikoli. Jaz se zavedam, da nam te konflikti ne koristijo, da ne navdušujejo ne bazo, da tudi s tem konflikti ne moreš pridobivati volilno podporo. Je pa treba seveda razumeti, da sta to dve različni stranki, da vsaka obira svojo pot in tukaj ne sme biti nobeno presenečenje, če pač Nova Slovenija vnaprej, da bodo razmerja popolnoma jasna, pove nekatere stvari. Gospod Balažic, nekako iza kulisja je, da SDS je že začela priključevati nekatere tudi vam blizu stranke oziroma tudi del vaše stranke k sebi, da nimo Kanglerjevo listo, govori se tudi o Šrotovi listi, da naj bi se pridružila Slovenski demokratski stranki, se Slovenska ljudska stranka namerava priključiti Slovenske demokratske stranke? Glede, tekom slovenske zgodovine se je vedno dogajalo, da je pač tisti, ki je bil hegemon na eni ali pa drugi strani, poskušal nekaj dobiti na račun manjših. Vse to je v politiki popolnoma normalno. Ampak jaz se s tem ne obremenjujem zaradi tega, ker imamo neko prednost. To se pravi, mladi obrazi, novi obrazi, nujno za sabo potegnejo tudi nove ideje. In te, ki delajo na neke vzorce ali pa na nek način, so pač ukalupljeni na način razmišljanja, ki je dobro deloval 10-15 let nazaj. Zdaj pa seveda vprašanje, je to res pravi način, če želimo mi presegati, dobiti razvojni preboj Slovenije, se ukvarjati z blaginjo, ki jo moramo zagotavljati, zato da se nam ne bodo začele dogajati druge težave. In jaz mislim, da nas nima biti kaj strah. Mladi smo, prodorni smo, vsaj za sebe lahko rečem ali pa za Slovensko ljudsko stranko, da generiramo toliko idej, da nam drugi morajo slediti. In to se je zdaj tudi videlo pri poplavah. Glejte, na vse zadnje, prenos pristojnosti urejanja vodotokov na občine, dajmo prenos urejanja gozdnih poti na občine in tako dalje. In tukaj so potem vidiš, ko se drugi odzivajo na te in potem vidiš, da delaš nekaj prav. In jaz mislim, da se s časoma s temi idejami prodreš. Jaz samo pravim z dobro voljo, ne zagrenjenostjo, ne zdravljenjem ran v javnosti, ampak z nasmehom, z idejami naprej. In to je tisto, kar nas bo tudi Slovenijo potegnilo naprej. Kaj je strateška prednost SLS-a? Pred drugimi strankami, tudi nimo Novo Slovenijo, SDS, pa tudi Anžetom Logarjem. Glejte, recimo, to bom ponazoril, tako kot sem že prej omenil, neki kredibilnosti imamo, ki nam jih nihče ne more vzeti. Recimo pa to ponazorim s primerom, pa vem, sem bil prav pozoren, 26. junija sva dala z državnim svetnikom Brankom Tomažičem izjavo zahteve, kako bi morala vlada ukrepati ob suši oziroma ob nadomestilih za sušo tudi zdaj v tem času. In kaj se je zgodilo? Največja politična stranka na našem delu političnega spektra je naše zahteve v celoti prekopirala in jih vložila kot svoje, v imenu svoje poslanske liste, en teden za nami. Tako da to se tako kaže. In tako kot sem prej rekel, gospodarstvo rabi sogovornika, zdaj ga ni. Zdaj se nam dogaja spet nacionalizacija določenih procesov, ki jih nikakor ne bi smeli nacionalizirati. Tretja zadeva, s katero pa na kjeri pospešeno delamo, je pa trajnost. Lejte, energetski prehod, kaj bo z nuklearko, kaj bo z odpadki, ki nastanejo od vse zelene energije in tako naprej. To se pravi, če zdaj to vse skupaj povzame, strateška prednost je zdrava pamet in te nam bo v Sloveniji pošteno primankuje. Pred ukrepi, ki so v pomoč gospodarstvu in tudi prebivalstvu po največji naravni katastrofi, še pogled k desni sredini, je možnost za novo grupacijo, magister Matej Tonin, in mogoče še ob tem, gospod Balažic je že omenil posredno Anžeta Logarja in tudi za vas vprašanje, okolikor Anže Logar sestavi svojo listo, gotovo bo pobiral nekaj tudi pri vas, nek odstotek in gotovo tudi pri Slovenski demokratski stranki. Kaj ima Nova Slovenija drugače oziroma drugačnega, kot bi lahko imele novo nastale grupacije na desni sredini? Vse veste, Nova Slovenija je stranka s tradicijo, ne? Skupaj z našo predhodnico, slovenskimi krščanskimi demokrati, smo pač tista politična stranka, ki tudi v Sloveniji zastopa krščanske vrednote, ki zastopa, bi rekel, gospodarsko rast in pa da, dobro poslovno okolje za slovenska podjetja. Jaz mislim, da so to vse tiste dve ključne stvari, ki bosta v prihodnosti zelo pomembni. In ne nazadnje, veste, mi nismo stranka, kjer se prvič skupaj dobi na ustanovni seji parlamenta, da se praktično spozna, kdo je kdo, kakšen je kdo.
mi že dolga leta skupaj delamo, drug drugega poznamo in tukaj je naša velika moč. V vseh teh letih smo se nabrali ogromno izkušenj, tako da sem rekel, lejte, ekipo imamo, vsebino imamo močno in jaz se prihodnosti ne bojim. Treba bo biti samo potrpežljiv in priložnosti bodo prišle. Torej se ne bojite novi grupaciji na desni sredini? Ne, meni so dobrodošle, razumete, zaradi tega, ker nas lahko ukrepijo, nas lahko naredijo raznovrstne. Ključna stvar pa je, jeste, tudi če Nova Slovenija dobi 20 poslancev in če jih ima na drugi strani 20 tudi neka druga desno-sredinska stranka, smo to še vedno za 6 poslancev prekratki, da bi sami oblikovali vlado. Tako da moj cilj je, da pridemo do trdne desno-sredinske vlade v naslednjem mandatu, ko po tem mandatu te izrazito socialistične levičarske vlade bo v Sloveniji potrebno okrevanje, bi rekel, ideološko okrevanje, gospodarsko okrevanje, socialno okrevanje in to lahko naredi samo trdna in močna desno-sredinska vlada. Zato jaz pozdravljam in odobravam vse potencialne nove nastajajoče grupacije, ki lahko prinesejo potrebne poslanske glasove, da oblikujemo močno desno-sredinsko vlado. Nove grupacije? Vas je strah? Ah, jaz se veselim tega. To je super. Glejte, vsaka nova zadeva, vsaka nova ideja, ki se pojavi v javnosti, tudi nas prisili, da moramo biti boljši. In tega ne smemo imeti kot napad nase, ampak kot priložnost, da se lahko razvijamo, da iščemo svoje priložnosti in da določene stvari delamo bolje. Po drugi strani me tudi ni strah, ker je tretjina volilnega telesa odprta. Vse to je dovolj. Samo pravilno je treba delati. Je pa res, če bi bili pametni, če bi se naučili iz napak desnice preteklih 30 let oziroma tako imenovane desnice, pa ne ponavljali določenih zadev, bi lahko videli, katere so stvari, ki najbolje funkcionirajo. Desna vlada oziroma nazadnje večina, bom rekel, tako imenovanega desnega pola nad levim polom, se je zgodila leta 96. Takrat smo imeli nazadnje večino kontra nasprotni strani. Ampak kaj je bilo takrat glavna značilnost? Vse tri stranke so imele približno enako število glasov. In to je zadeva, na kateri bi morali delati. In tako naprej. Se pravim, veliko je stvari, veliko je priložnosti in jaz se vsega tega veselim. Gospod Matej Tonin, precej kritični ste bili v minulih dneh v državnem zboru kot stranka glede ukrepov, ki so se sprejemali za pomoč gospodarstvu in tudi prebivalstvo po sanaciji vodne ujme. Predvsem ste imeli precej pomislek glede solidarnostnega dodatka oziroma prispevka. Vlada ni prisluhnila niti socialnim partnerjem, torej gospodarskim združenjem, ki so opozarjala, da to ni najboljša rešitev. Kaj predlagate in kaj predvidevate, da se lahko zgodi v prihodnje? Dejstvo je, da dodatno obremenjevanje tako gospodarstva kot prebivalstva na dolgi rok ne bo prineslo rešitev. Moram priznati, da se je, bi rekel, ta politični del reševanja te krize začel zelo dobro. Predsednik vlade nas je sklical na Sveto za nacionalno varnost, kjer je bil dogovor takrat, da bomo skupaj stvari reševali, predvsem pa, da se bomo med sebojno poslušali. Zdaj, moj vtis po dveh zakonih je, da so bile to zgolj besede, ker če resno misliš o sodelovanju in medsebojnem izmenjevanju idej, potem se seveda pričakuje, da pomemben del pozicijskih predlogov upoštevaš oziroma vsej kredibilno razložiš, zakaj jih ne moreš upoštevati. Vse bolj pa stvari grejo v smeri enosmernega vlaka in to se mi ne zdi dobro. Moram reči, da Nova Slovenija je dozlej podprla oba dva interventna zakona. In tukaj bi lahko odigravali politikansko vlogo in bi najdeli en člen v zakonu, s katerim se ne bi strinjali in bi zaradi tega glasovali proti. Recimo, tako je delala KUL koalicija v času COVID krize. Ne. Mi smo tukaj logiko obrnili, mi tukaj iščemo predvsem tiste dobre stvari in če je v zakonu 170 dobrih členov zaradi enega člena, potem tega zakona ne rušimo. Smo pa zelo jasno, odkrito povedali, tudi amandmaje vlagali, da ne moramo pa pristajati na uvajanje socializma v Sloveniji pod krinko solidarnosti. O čem govorim? Zdaj ta kriza se ne sme zlorabiti, recimo levičari so v času COVID krize učitali Janševi vladi, da je vladala avtoritarno za odloki. Ne? Zdaj, zdi se mi, da bomo mi zelo malo lahko te vladi učitali, da pod krinko te krize uvaja
socialistične principe iz programa Levice. Te so pa zelo nevarni, ker sporočilo je, če si uspešen, če si podjeten, če garaš in če to svoje premoženje tudi pokažeš, obstaja zelo, zelo velika verjetnost, da tega bo država pobrala. To je pa popolnoma napačen princip, zaradi tega, ker kaj se bo potem zgodilo? Ljudje bodo enostavno iskali svoje priložnosti izven meja Slovenije, ali pa se bodo šli kreativno računovodstvo, da bodo dobiček čim bolj prikril, ker v nasprotnem primeru ga jim bo vzela država. Mi smo pa vendarle v Novi Sloveniji prepričani, da je na nek način dobiček gonilo razvoja. Vsako podjetje potrebuje nek dobiček, da ga investira v razvoj, zaradi tega, da lahko razvija nove produkte in s tem ustvarja dodano vrednost. In tukaj je tista glavna stvar, na katero bomo pazili, a ne, da se ta stvar ne bo odvijala v smeri prikritega socializma, ampak da če gre za to enkratno pomoč, dejansko pa morajo iti potem ukrepi v smislu razbremenjevanja gospodarstva. Poglejte, tudi v nekaterih državah, kjer jih vodijo socialisti, naprimer v Nemčiji, bodo šli zdaj v določene razbremenitve, ker se zavedajo, da je dobro delujoče gospodarstvo najboljši polnilec državnega proračuna, iz katerega financiramo vse. Gospod Balažico, zgolj dajanje ozimnice ne bo dovolj za preživetje v prihodnji zimi. Imate tudi precej županov, ki so bili v tem času aktivni na terenu in so seveda še vedno. Kaj vas je, mora biti pri reševanju tega prvega vala po poplavah negativno presenetilo in kaj pričakujete v prihodnje? Dejstvo je, da kot stranka niste vključeni, tako kot denimo Nova Slovenija, v pripravo zakonodaje in tudi v izraženje mnenj. Se ravno zato se ukvarjamo, kako lahko sami pokažemo solidarnostni moment in deljenje ozimnice je točno to. Ljudem je z naplavinami, ki so polne težkih kovin, poplavilo polja, vrtove in nekateri so to načrtno gojili za to za zimo in tako naprej. Tukaj jim lahko pridemo nasproti, vendar le to mrežo imamo, to sposobnost imamo. Kar se tiče drugih stvari, jaz bi tudi pohvalil odziv vlade, ampak ta odziv vlade je tist, kar imamo vse načrte napisane, po točki tega gremo, do takrat stvar funkcionira. Ko se pa pokaže preveč kreativnosti, se nam pa ponavadi v Sloveniji zgodi katastrofa in točno tukaj napovedujem, da se bo zgodilo isto. In mene izjemno, izjemno skrbi. Glejte, dr. Urban Vehovar, znani slovenski sociolog, je že leta 2013 napisal, da so v Sloveniji vse elite grozljivo korumpirane. In te elite, verjemite mi, da tudi te priložnosti ne bodo izpustile, da ne bi želele zaslužiti. In glejte, kaj se nam dogaja. Pred očmi, vsem pred očmi, naredi se sklad za obnovo Slovenije. Ne naredi se ga kot proračunsko postavko, ampak se ga nekam umakne. Umakne se ga čudežno na SID banko, kjer je šef uprave Borut Jamnik. Ampak vemo, kaj to pomeni. Dajmo se zavedati, kaj to pomeni. Če stvar ni proračunska postavka, pomeni, da proračunskega nadzora ni. Pomeni, da ni nadzora nad tem, kako se bo ta denar porabljal. Da ni nadzora nad tudi sistemom javnega naročanja in tako naprej. Upravilo bo pa nekdo, za katerega vemo, da se v preteklosti že ni izkazal pri teh poslih. To je skrb. Druga stvar, glejte, vlada me ne bo prepričala, oziroma jaz vladi ne bom verjel v lastno iskrenost, dokler bomo imeli tudi v proračunu postavke, ki bi se lahko namenile za pomoč ljudi. 185 milijonov za konsolidacijo trgovalnega dela energetike. To je v letošnjem proračunu in to bo vlada namenila energetskim podjetjem. Mislim, se hecamo. In takih stvari je malo morje. Od tega, da ne vemo, kakšen znesek, od tega, da so prenapihnjene zneski, samo zaradi tega, da bomo lahko tako računali. In tukaj je eden izmed naših županov, Franci Rukava, župan Litije, ki je bila tudi med drugim prizadeta v poplavah, dejal, dejmo sistem organizirati potem, da deluje tako, kot smo naredili tisti prvi odziv. To se pravi civilna zaščita, načrti reševanja so organizirani na nivoju občin. Dajmo vsaj to pristojnost občinam, da bodo točno vedle, kako bo ta pomoč prišla do ljudi in bodo lahko učinkoviti. Ampak ne, pri nas moramo izumljati nove sisteme in nove sisteme že izumljamo tako, da dajemo te eliti, v kateri sem prej rekel, da je globoko skorumpirana, priložnost, da pograbijo še vse. In kar je žalostno, zdaj grabijo vse v svoje roke, vse, kar je še zasebnega. In to me skrbi.
Gospod Tonin, tudi Fiskalni svet Slovenije opozarja na transparentno porabo sredstev, številne pomisle, ki prihajajo, kot je dejal tudi gospod Balažic, glede porabe teh sredstev, kam se bo denar stekal, kako se bo stekal. Sedaj imamo različne kanale, ki bodo denar dajali, nima pa nekega skupnega kanala, da bi nekdo preverjal, kam in kako gre ta denar. Vas to skrbi, kako boste kot opozicijska stranka bdeli nad tem ali sploh lahko? Ja, zdaj prihajajo ključni dnevi, če hočete meseci. Ne. Zdaj smo sprejemali interventno zakonodajo, dva interventna zakona, a zdaj pa je napovedan zakon o obnovi. In v teh zakonih se bodo pa zdaj reševali te ključne dileme in ključne vprašanja. Ne. Tudi ta slavni SOS sklad, ne. Zdaj zaenkrat so to načrti, ali se bo to tudi potem realiziralo. To je bilo napovedano strani predsednika vlade. No, ampak pravim, da zaenkrat še zakona ni in jaz predsednik vlade ne bi na besedo verjel, ker predsednik vlade je v tej svoji karieri že marsikaj napovedal, ker se potem ni izkazalo. Tako da jaz vedno rečem, počakajmo, da vidimo zakon in potem bomo lahko sodili. Ampak bo pa seveda zelo ključno, kakšni bodo te nadaljni zakoni. Koristno je in dobro je, ne, da je ta denar, približno 200 milijonov evrov, ki je bil predviden za to, da bi energetski sektor konsolidiral, vendar le je bil zdaj z rebalansom prerazporejen na poplave. To je vsekakor recimo nek tak pozitiven kazalec v pravo smer. Ključne bojo pa zdaj rešitve, ne? In nadzor, kako se bo ta denar porabljal. Recimo ena izmed stvari, ki smo zdaj tudi mi na posvetu izkristalizirali in ne bomo te v obnovitveni zakonodaji zagovarjali, za božjo voljo ne država se ne gre graditeljstva in dela ljudem hiše, ker kdorkoli je sam gradil kakršnokoli hišo, ve, koliko je to zahtevna stvar, koliko je to lahko problemov in težav, mehnih problemčkov, ki postanejo veliki in zato bomo mi zagovarjali, da se tem ljudem da dostojna odškodnina, taka, da se bodo lahko postavili na novo, sami na noge ali lastno hišo ali novo hišo kupili, skratka, tukaj potem ne bodo ljudje odvisni od države, ampak od sebe in sami se bodo lahko odločili, kje bodo živeli, kako, v kakšni stavbi in kdo bo to stavbo gradil. Drug tak pomembna sprememba je potrebno narediti pri urejanju vodotokov. Ta sedanji sistem je katastrofalen. S koncesionarji, ki so plačani za to, da nekaj naredijo, stvari ne funkcionirajo, ker je vedno premalo denarja. Zato bomo mi predlagali, da se spremeni sistem in sicer, da naredimo sistem takšen, da se bo lahko prod in pesek iz teh vodotokov odnašalo brezplačno, seveda ob dovoljenju države. Mi moramo priti do sistema, da se bo podjetjem, malim gradbincem, malim podjetjem splačalo spraviti v strugo 5 bagarjev in 5 kamionov in ta pesek spravljati ven in ga porabljati potem za svoje druge gradbene posle. S tem pridemo do win-win situacije. Državi ne bo potrebno plačati za to, da se ta vodotok izčisti. Podjetju ne bo potrebno plačati v peskokopih in kamnolomih za pesek. Win-win za vse pa je, da bodo struge poglobljene in bolj očiščene. In nujna stvar, ki je potrebno še narediti, je pa več denarja za občine. Leta dan sem govoril s kamniškim županom, ne, veste, več kot že mesec dni od poplav, občine so dobile nič denarja še in to predstavlja za občine težke likvidnostne probleme, ker stroji so pa na terenu že več kot mesec in stanejo, te velike 25-tonski stroji stanejo tudi po samo gorivo po 500 evrov na dan. Skratka, tukaj pa, tu danes sem ministru Šarco na odboru za obrambo rekel, da pričakujem, da bo država čim prej realizirala tisto, kar je bilo sprejeto, da se bo občinam zagotovilo 40% predplačil, ker drugače bodo občine kolapsirale, kar se tiče teh investicij in pa intervencij. In nujno bi bilo zdaj, ravno zaradi porušenih cest, kanalizacij, vodovodov, da se sredstva občinam povečajo, ker to je edini način, da bo obnova v Sloveniji hitra in uspešna. Verjamete v hitro in uspešno sanacijo? Jaz sem zmerni optimist, ampak kakor stvari zdaj kažejo, kakor se od vseh informacij, ki prihajajo, me skrbi, se to sem že prej izpostavil. Želel bi se učinkovitega sistema, tudi mogoče v javni debati, v javnem diskurzu, kar pogrešam. Glejte, kaj pa preventiva? Mi smo dobri takrat, ko se nekaj zgodi, ko se morajo načrte vklopiti, ampak recimo, glejte, banalno stvar. Zakaj se pri nas ne izpraznijo bazeni pri hidroelektrarnah, ko imamo napovedan rekordne, recimo, deževja, ko je rdeče ali pa vijolično opozorilo. Ampak pri nas držimo
pretoke rek na visokem nivoju, če bi takrat spraznili, se vendarle da priložnost, da se lahko več vode nabere oziroma da te reke akumulirajo več tega nanosa. In tako naprej. To se pravi preventiva, kaj lahko izboljšamo pri sistemu odzivanja, ki po mojem mnenju deluje odlično, potem pa seveda, kako bomo pomagali ljudem. Ključno vprašanje zame je pa, kje je osebna odgovornost. Se veste, največ je tukaj naredil po moje Blaž Brodnjak z Novo Ljubljansko banko, ko je enostavno dejal, da banke ne bodo dajale kreditom, naša banka ne bo dala kredita tistim, ki gradijo na poplavnih območjih. In take stvari, tukaj se je treba obnašati odgovorno in z vseh strani ta sistem popraviti. Ali je pa res država tista najboljša, ki bo na lokalnem nivoju urejala? Mislim, da ne. Zdaj imamo ključno priložnost, da Slovenijo regionaliziramo končno enkrat. Slišali smo, da se bodo vzpostavljale regionalne pisarne za deljenje pomoči. Dajmo na te regionalne pisarne pripojiti kakšne pristojnosti, recimo urejanje vodotokov, urejanje gozdnih cest in podobno. Potem bo Slovenija zadihala s polnimi pljuči. Hotel sem samo to dodatne, da tam, ker imamo postavljene hidroelektrarne, tam sploh ne bil problem, ker se s temi jezovi da stvari fino regulirati. Ne? Poplavljale so pa recimo Mura, ki nima hidroelektrarn, Kamniška Bistrica, Savinja in tako naprej. In jaz si želim, da bi tudi ta težka ujma morda pospešila te investicije v hidroelektrarne, ker na takšen način najbolj tudi reguliramo in pa umirjamo naše reke. Ker se veste, v preteklosti so bile številne nevladne organizacije, ki so zaradi rib, ki ne znajo plavati po kanalih, zaradi metuljčkov, ptičev in tako naprej, zostavljale številne investicije in danes se kaže, kako so bile škodljive te stvari. Spoštovana gosta, začeli bomo tam, končali bomo tam, kjer smo začeli. Tako oba predstavljata novo generacijo desno-sredinskih politikov, ki je v letih, ko so vaši predhodniki osamosvajali Slovenijo in z njo delali prve samostojne korake. Vajna dosedanja karierna pot in izkušnje pa nakazujejo, da sta tudi sama s svojimi kolegi seveda sposobna nositi tudi večjo odgovornost in tudi vaše stranke pri razvoju države. A NSI in SLS, kot smo že ugotavljali, kot jedni slovenski demokrščanski stranki, nekako ostajata na obrobju. Glavna igra poteka med drugimi glavnimi igralci. Kako to spremeniti, kako demokrščansko politiko ponovno pripeljati v središče slovenskega političnega prostora, kako prepričati, s čim prepričati volivce, tudi s takšnimi temami, ki smo jo odpirali danes, magister Matej Tonin? Jaz moram reči, da si štejem v veliko čas, da sem imel v tej svoji karieri možnost dejansko sodelovati z ustanovnimi očetje naše domovine. Pa tukaj govorimo o Lojzetu Peterletu, Ivanu Omanu, Janezu Janši in podobnem. Skratka, res je neverjetno, da v ljudeh, katerih si bral v knjigah, jih imaš potem neposredno priložnost, da z njimi tudi sodeluješ. In jaz mislim, da če kaj, potem se je moja generacija v teh ljudi lahko predvsem veliko učila in naučila. Zdaj pa prihaja naš čas in te odgovornosti ne bomo mogli preložiti na nobenega več. Te generacija pred nami nam je ustvarila državo. Dolžnost naše generacije pa je, da to državo razvija in jo pele po neki uspešni poti, tako da bodo ljudje od svojega dela tukaj dostojno živeli in se tudi počutili sproščene, zaželjene in če hočete tudi varne. Jaz mislim, da čas krščanske demokracije prihaja tudi zaradi vseh izzivov, s katerimi se Evropa kot stara dama sooča, in prepričan sem, da bodo vrednote, ki jih zagovarja krščanska demokracija, iz dneva v dan bolj cenjene in tudi bolj zaželjene. Seveda pa, vete, v vsakem obdobju so vzponi in padci in, kot sem rekel, jaz verjamem, da naš čas šele prihaja. Gospod Marko Balažic. Že prej sem dejal, da se veselim. Novi obrazi, nova energija, hkrati pa močna vrednost na podstat. Ni skrivnost, kje stojimo, kako razmišljamo. Jaz se držim strogo načela, ki ga je spostavil Ivan Oman. Slovenija potrebuje liberalno državo in konzervativno politiko. In to je tisti recept, ki bo Slovenijo popeljal naprej. In kako lahko mi pripomoremo oziroma kako smo gradnik v tem je, da po eni strani imamo to vedno pred sabo, pred očmi, to pot, po drugi strani pa lepo s potrpežljivostjo delamo, ampak delamo na sebi. Ker verjamem, da vsak proces, ki ga bomo mi izboljšali, bomo potem tudi mi zrasli in posledično tudi naša okolica. In mi moramo samo v angleščini en lep izraz lead by example. In to delati in verjamem, da se bodo lepe stvari sestavile. Gotovo pa imam polen tako na eni kot drugi strani, ne bo škodovalo, se strinjata.
Vse. Tega je pa v politiki vedno veliko in politika ni prostor za zamere, ker drugače enostavno to pokoplja tebe. Ne? Hvala lepa, spoštovana gosta, za obisk v našem studiju. Prosim. To je bilo vse v današnji vroči temi. Želim vam vse dobro in ne pozabite se naročiti na naš YouTube kanal ali pa tudi na naš tednik Domovina. Ostanite z nami in vse dobro do prihodnjič.